Diga tudo. Por favor. Não, o chefe é terpia. Ure, Janis, Vivas, 530 lot na parcelište ulica 2.30, što je 530 lot. Prihaja iz Kozlaka pri Veslini, tekuje že 11 lot. Najboljši vidimo so državni prvak 2008, zmagal je na kmečkih igrah v Veslini 2008, sedmo mesto na državnem prvenstvu 2010, ter četvrto mesto na državnem prvenstvu 2011, po pokalu Kostov pa sedaj četrto mesto. Parcelna številka 34, Miha pod Kugovšek 28, prihaja iz Blata pri Slovenskih Konjicah, tekmuje 6 let, zmagal je na kmečkih igrah v Novem mestu 2010, državni prvak v kraljevi kategoriji 2010, najboljši Slovenec na evropskih prvenstvih 18. mesto, zmagovalec prve letošnje tekme za pokal Kostov v Bukovem na Primorskem. Po pokalu Kost pa se drugo mesto. Na številki 36 ta tekmuje, kot smo že omenili, Peter Dobravec. Peter Dobravec tekmuje prvo leto. Se sicer bori s parcelami, Janez je že zdavno končal.